Torej, dobročil sem, hvala, da ste prišli, da smo res lepo šlijo, tudi zaradi gosta, ki ga imamo, naš gost, naši gosti Niko Grafenau, ki je tako legendaren, da sva se odločila, da bo poskočila biografske podatke. Večeraj sem zastavil takole, ne, da mu bom zastavil 4 vprašanja poeziji, potem eno filozofiji, pa potem še 2 tako bolj družbeni. Zdaj, začnemo torej s poezijo. Jaz sem bral vaše knjige Esejo, ki so izhajali tam v 70-ih letih, potem je šlo tisto Odisejo, ne vem, tako so bili zbrani v tisti knjigi. Zdaj, po eni... Na tisti reče se knjiga Odisej v labirintu. Ja, v labirintu, ja. In zdaj, je eden iz teh esejev definirate, obravnavate bistvo modernizma, ker ste tudi modernistični pesnik oziroma sami kritiki navajajo, kot modernističnega pesnika in tako tudi obravnavajo. Pravzaprav določate bistvo modernizma kot konca, kot konec žarenja ideje ali pa luminoznega, ki je pač preveval predmoderno poezijo. Ne? In zdaj, te obdobje, ko rečemo tudi obdobje sekularizacije, v katerem je Bog mrtev, zdaj ne glede na to, koliko je fiktivna ta definicija, ne? Meni se zdi vprašanje, ki bi ga raz zastavil v zvezi s tem, predvsem tole, ne? Meni se zdi, da je bistvo tega časa, v katerem nastaja modernistična poezija, bolj kot zaton luminoznega ali identičnega, metafizičnega, kot sami to imenujete v svojih esejih, da gre v bistvu za en proces reduciranja in za absolutizacijo, ne, svojih lastnih epistemoloških postulatov in je ustvaril en tak svet, ki je brez luminoznosti. Ne. To se recimo dogaja v, to je tisto, kar počne glavna znanost. Ne. V bistvu ustvari zameji nek svet, ne, določi, ta svet je spoznaven, potem ta svet odloči kot edini mogoči svet in tako naprej. Zdaj jasno, problem pri poeziji se zastavlja, ne, to vprašanje. Ne. Ali lahko sploh v takem svetu poezija funkcionira, ne, zaradi tega, ker jasno v poezijo samo udirajo, nenehno, ne, to bomo pravnavali tudi v drugih vprašanjih, nenehno elementi iz pač svetov, ki niso v tem zakoličenem svetu, ne, in skratka, zanima me vprašanje, ki potem seveda tudi se v vašem razvoju vaše poezije to kaže v zaključku v zadnjih zbirkah, ne, ali lahko poezija sploh vzdrži, ne, v svetu brez luminoznega oziroma brez identičnega, brez metafizičnega. Vprašanje je temeljno, kar zadeva obstoj poezije itak. Dejansko se je, ko bi rekel, norm, nekaj, še posebej v 20. stoletju, začela degradacija enega modela, klasičnega modela, geteanskega, tako rečem, ne zgolj v poeziji sicer. Danes smo priča še hujši. O tem bomo kasneje govorili. In je kriza v duhovnem in tudi vseh moralnih razsežnostih začela se zelo obarjati. Ko je poezija zaznala oziroma pesnik vse to, so se začele tudi manifestativne oblike pesniškega dogajanja, pa recimo futuristi, pa avantgardisti vseh sort. Recimo Danuncio iz Čudco šel Kodelek, da je zasedil Sušak kot čudak. Hočem nekaj reči. Ko je upadla ta duhovna potenca, ta tonus, se je začelo to odražati tudi na družbenem in tudi na pesniškem dogajanju. Če dalje bolj, je seveda začela prevladovati znanost kot veda od norm, ki dolje še tem bolj jasno pristopa.
poezija je bila pa zbegana. Zato je cela vrsta manifestov pesniških in tudi avantgardnih gibanj v 20. stoletju. Celo do konca 20. stoletja, saj pri nas, oho, recimo. Ali hočeš še nekaj povedati? To zmeraj pomeni, da je obenem to klic tudi k temu, da se zberem za tisto, kar je čez pragmatično zavest in skušno. Poenostavljeno rečeno, za Boga. Pa ni to cerkveni Bog. To je nekaj, kar je celemu vesoljstvu vdihljeno. Se sploh ne vemo, odkot smo in kako se je Zemlja zgodila. Kljub vsem znanstvenim zmeganost ostaja. In v 20. stoletju, ko se je podrla ta tudi katoliška, bi rekel, doktrina o človeštvu kot posnevalcu, o ljudeh kot posnevalci Božjega bitja, aj pa da so to, se je začela tudi kriza. Vseh vse, ki traja še danes. Celo še več, bi rekel. Vsi te avantgardizmi so rešvali ne sam razum, dušo ljudi s temi oznakami, ki so jih si nadevali same in s čim so hotli vplivati tudi na družbeno duhovno stanje. In da, če sam naštejem dadaizem, futurizem, kačte, vse je bilo del tega pod, v času Getea, Schillerja in podobnih, ni bilo to vrstni divan. In ena zavest, ena drža vse to konzumirala in je to imela en veliki pomen. Te modernizmi, avantgardizmi so si pa skušali družbeno veljavo zagotavljati z manifestativnimi in demonstracijskimi potezami. To je recimo en odgovor. Aj, o tem se da diskutirati tudi ne do mene. Marsikaj dobrega so ta početja v umetnosti prinesla. Bog, če ne bi bilo vsega tega, ne bi imel prikazno. Zame edinstvega. Ali pa magar tudi Dalija. Ali tudi v Picasso in Daliju čute zmeraj v ozadju nekaj, kar se to skrbdeži. Vera v večno skrbnost. Če to Bog nare, ali to ostaje. In to tudi še danes v umetnosti je vedno navzoče. Ko umetnost zaznaš kot umetnost, brez te metafizične razsežnosti, mislim, da se umetnost zgubila v, kot vejo, v raznih procesnih dejavnostih. Rejperi so zave primer tega, danes. Pa še kaj. To ni ena umetnost, ki bi mene pritegljala. Primerjaj, ko pa je svetli. Imam celka primerov, ki jih lahko naredim, ali kde spadajo že v 200 stoletje. Mi smo pa zdaj že krepto na začetku 21. Še eno. Zelo me skrbi za stanje duha, ko je v Evropi
kakor se je še posebej s kompjuterizacijo, s kibernetski razsežnostmi te civilizacije, kjer se individualnost tudi zgublja, ki pa zmeraj za umetnost bistvena. S tem končujem. Ja, s tem tudi prehajamo medija zres, ne? Sva zdaj naredila to vod umetnosti in zdaj prišla pravzaprav na poezijo samo. Ne? Zdaj, v tem razsrediščenem svetu, ki ste ga sami opisali in tako naprej, pišete tudi sledeče, ne? Da v bistvu poezija postane sama svoje središče. In je samo eno, da potem njen konstitutivni element, ne, tega osrediščenja same poezije postane jezik. Ne? Zdaj, mi pred dvema večeroma, ki smo tukaj prirejamo, ne, smo imeli slikarja Muhoviča, ki nam je razložil svojo teorijo likovnega prostora, ne, v katerem on trdi, da mora likovni umetnik prek različnih elementov, ki lahko pobere stvarnost, ali pa tudi ne izdomišljuje in tako dalje, ustvariti svoj likovni prostor, v katerem se potem pojavi tisto, kar on imenuje osebino umetnosti, se pravi, on imenuje to prezenca. Ne, zdaj, mene zanima, če lahko nekaj takega predpostavljamo ali pa rečemo tudi v zvezi glede jezika, v poeziji glede jezika. Namreč, a lahko, kakor obstaja v likovni umetnosti fizični in likovni prostor, lahko ločimo med komunikacijskim pesniškim jezikom in med, seveda, med, pa, pravzaprav med komunikacijskim jezikom in pesniškim jezikom. In zdaj, če to drži, ne, ali je naloga pesnika to, da ustvari pesniški jezik, ki ima svoja pravila, in znotraj njega se začne dogajati poezija, kar je malo tudi poanta vse modernistične poezije. Ne? In zdaj mene zanima vprašanje, ki ga naslavljam prav na pesnika. Kako nastaja pesniški jezik glede na komunikacijski jezik? Kako so odkiri so postopki tega ustvarjena? Kakšno je razmerje med komunikacijskim in pesniškim jezikom? Ne? In kar je najbolj pomembno, je po mojem to vprašanje, ali ima ta isti zvor? Ne? Meni se zdi to zelo pomembno. Skratka, ker, če se to drži, ta teorija, ki sem jo zdaj spostavil, ne, če se dostrinjate, ne, ne, mora poezija, ne, v bistvu težiti potem takem k izvoru jezika in k najdenju nekakšnega jezikovnega, absolutnega, ki je njen pretemelj. Drugač se bo, je obsojeno pravzaprav, ne, da se mora razpršiti, da se bo razpršila na posamezne jezikovne elemente, kar se dogaja, ne vem, kaj se recimo, imamo primer tiste eksperimentalne poezije, ki je opisal Vino Taufer, ne, kar se to dogaja zelo jasno v njegovu poeziji. Ja, še je zagrajiči. Ja. No, če tako... To je vprašanje o jeziku, no? Ja. Jezik je zame živa pesniška materija, jo pesnik, to so pomeni, vse to, kar jezik je velik zaklad, ki jo mora pesnik začutiti kot taga, da lahko iz tega jezika oblikuje svoje pesniške skulpture. In vsako svojo pesno jemljem na ta način. In če je to, da pravim, ne da se igra in se neki afna s temi besednimi pomeni, že bistveno izmeri, težko zdaj ta hip z enim stavkom to označi. Ne zgolj, da občutek jezik, da občutek jezik, v njem može biti tak doma, da ga začuteš v tistih razsežnostih, kjer te jezik najbolj vzpostavlja in pesnika seveda v pesmi. In ko zna pesnik vse to, kar ga žene v pesmenje, povezati v eno sporočilo, pa ne bo to pozitivistično, negativistično, najlepše so Prešernovi soneti nesreče, recimo, zame. Ali ne govorim o tem. Govorim o tem, kako se v poeziji jezik, bi rekel, ustanovi kot živa tvorba, posebna. Kot nekaj, kar je res
je živ čudež, da se iz magme jezika, slovarsko vzeto, zgodi en živ organizem. To je pa stvar pesniškega postopka, kjer pri vsakem pesniku najbolj drugače. Je zase, če te vprašal o mojem pesniškem postopku, bom kar tako je povedal, stvar je taka. Ko sedem za mizok, čutim, da imam neki, na nek pesniški način se oglasiti, to je zmeri povezano tudi z duhovnim stanjem in emocijami in sem tem, kar vsi poznamo. Naka mi leži na mizi prazen papir in začne. Če bi vam pokazal svoje rokopise, zato jaz ne morem razumeti pesnikov, ki pišejo direktno v pisalnici ali pa na kompjuter. Vse, kar spišem, tudi prevod Rilkejevega romana Zapiski Malteja Lauritza Prigerja, najprej sem na roko vzel. Kajti to je tako pomembno, prav ta stik. No in ko sedem in začne. Prva beseda je že pomembna. Kaj še je četrta in peta? In iz tega se stavljam besedilo. Koliko, bi rekel, tenzi pri tem, co deluje, to težko bove. Jih je pa ogromno. Neki kultura, neki vedenje o drugih poezijah in vse to. To je ta kultura, na kateri se ustanavlja. Recimo, novo rekcu tvojega. To ni novo rek v tem smislu, ki ga opisuje Orwell. Ali hočem nekaj reči. To je ena živa avantura v neznano. In to me zmeri v poeziji. Od nekdaj že najbolj privlači. Kolik poskusov je že končal v košu. Kljub temu sem pa zmogel narediti si nekaj zbirk, kjer nisem obupal ob vsak komadu in v teme. Vsaka zbirka je posebna avantura in cel opus je pa itak vrhunska avantura. Pesništvo je taka postanovčina v jeziku. Seveda v doživljanju vse to je povedano, ampak v jeziku se mora to odraziti in to na ta način, da zveni pesniško, da to ni noben potopis ali življenje pis ali podobno. Pač pa, da označuje stanje duha človekoga v tistem trenutku, ko je pesem nastala. Zdaj vše lahko govorim, ampak nočem. Tukaj. Zato, ker pa že zdaj bo v čas. Ne, ne, ne. Eva. Res to ni res, no. Ne, ne, ne. No, bom pa še nekaj dodal. To, kar mene recimo zmeraj preseneti, je to, kar poj pretipka iz rokopisa. Pesem pa jo še enkrat prevem. Kako sem nezadovan vsak, či še enkrat črta in ponovno vdele. To vrsten sem. Jaz nisem pesnik, ki mu pade na papir in gre dalje. In še nekaj. Kot veste, sem tudi za otroke posebej, pa tudi sicer ribane pesmike. In to v času, ker ribe sploh niso bile kaj dosti. Veljavne. Zame je pesniška dikcija tudi v rimah. Ne zmeraj, tudi ne sme biti. Ali ima rima zmerajen pomen, ker nosi tudi tradicijo pesniško
v tehniki, da se je postavo, ima tudi povdarja, marsik da je to, kar hoče človek. To se ve označati. In ej, ne, kvar pa nisem strikt zagovornik Rime. Jo pa uporabljam, kadar mislim, da je dober, zlasti še v otroški poeziji. Tam je pa to zelo pomembno, da teče verzice, vse skeptaj, tam je pa igra. V poeziji za odraste je, da tako rečem, v temelju eksistencialna igra. To pa pomeni igra med življenjem in smrtjo. Jaz poezija dejansko, tako je, to ne more biti eno znanje. V otroški poeziji pa bolj kot igro z vsemi okoliščinami v tem otroka danes srečujemo. In ko sem zdaj zaznal, pred nekaj dnevi sem bil cel povabljen na v en vrtec, koliko vrtcev se dan že imenuje 55 po Sloveniji. In cemle so me povabili v enega najnovejših, ki so mu dal, ključno je vrtec 55, temu je pa ime 50 carstvo, tudi to je moj izum. Ali lepšega imena za vrtec si da moram predstavljati. To je meni čast. Pa jih je po Sloveniji že ne 60, so mi rekel. S tem sem končal. Ja, to je vaša omemba, Artur, in oblikovalnih postopkov je kakor naročena kot uvod za naslednje vprašanje. Namreč, se nanaša na formo. Vaša poezija med vsemi slovenskimi pesmi, kar jih jaz poznam, ima najbolj sklenjeni raznolik formalni razvoj oziroma formalno zgodbo. Vsi se strinjajo v kritiki, da menitke so izbirka štukature. Pričemer bi se jaz, bral sem vse, kar so pisali skoraj vsi, ne, v glavnem, najbolj zanimiva se mi zdi kritika Tineta Hribarja, ne. Ker je interpretiral to skozi, mislim, vašo poezijo zgolj poetološko, pa zgolj literarno-zgodovinsko, pa predvsem filozofsko, ne. In zanimiva je njegova razumevanje štukatur kot uničenje starega in vzpostavitev novega pesniškega subjekta. To je ono razumno osnovi svoje filozofije. In zdaj me zanima, kaj vi mislite o tem in kaj mislite o predštukaturnem pesniškem subjektu, o štukaturnem pesniškem subjektu in o poštukaturnem pesniškem subjektu. Zdaj, ker v bistvu v vas, ne, v vaši poeziji, pravzaprav se utelešajo skoraj vse faze. To vprašam. Ja, se vprašam. Mi je veloče, ja, vseh vprašam. To vprašanje je tako. Kaj da da? Se bojo vsi, se še snače, kaj bom pojim vprašanje. Bom malo že odgovor. No, to je, ja, ja. Vse faze tega moderno-modernistične poezije se nekako utelešajo vas. V prvih dveh zbirkah prevladuje svobodni vers, ne? Potem je prelomnica teh štukatur, potem začnejo ponovno prevladovati svobodnejše pesniške oblike, vendar seveda svoboda ni ista kot na začetku. Meni recimo je najljubša zbirka Izbrisi, ne? Ker imate teologijo, Rilkejevsko teologijo, tudi Hölderlinovsko, ampak tudi je po mojem kar nekaj, recimo, Eliota enota modernistične poezije, ne? Cela. Pa, ja, cela, ne? Pa onda tudi mogoče nekaj, ne? Ja. In seveda ta oblika je svobodnejša, vendar ni svobodna oblika, ne? Zdaj se dini slovenski pesnik, ne? V kateri se v bistvu celotna, moderna, modernistična izkušnja popolnoma razplasti, ne? Začne se z ekspresionizmom, čeprav nekateri primerljajo, recimo, ta večer pred praznikom, Vodnikovi poezije, meni se zdi bliže celo Kozbekovi zemlji, ne vem, meni malo... Ne, no ne verujem. Ja. Potem seveda doživite stisko jezika, doživite malarmejevsko hiperformalno revolucijo, osrediščenje, ki pomeni osrediščenje jezika, seveda, kako smo ga omenili v prvem vprašanju, potem je ta širina elegične himnodije, in ki pomeni tudi po svojem, kateri pa zapravo tiči ta izkušnja jezikovne absolutizacije, ne? In na koncu se pa pojavi ta filozofsko nadahnjena lirika, ki se že razpira v skrivnost, ko ste prerekli misteri. Ne? In zdaj malo me zanima, če bi vi sami nam povedali oziroma ponazorili ta dramatični dogajanje
v formalni plati vaše poezije, ne? Ker je zelo slikovito in... Bom skušal v svojih močeh. Ja. Eno je, da je večer pred praznikom moja prerazveta zelo začetniška in mogoče res veza da na ekspresioniste. Pa niti ne bi rekel. Stiska jezika je pa že hujši za logaj. Takrat pa se dogodi deki, ko pesnik vsak se sreča s tem, dobi se do stiska jezika, ker veš, da ne moreš povedati tistega, kar bi rad. V tem je ta stiska jezika. S tem se jo pa označati, kljub temu, da sem povedal, kar sem. Na koncu, da je ključno, so pa štukature. Tam sem pa šel, v to malermejovsko avanturo. In izdelal celo zbirko v času, ni bilo rivane poezije. Kaj šele soneta? Zdaj, sami soneta. In hočem še nekaj povedati. Sonet sem pa v resnici moderniziral tako, kot je bilo meni po duši. To je za me, težko je reči, da je to prelomno, ampak je bila eno skustvo, kjer sem pa res prišel do meje jezika. In pa sem 10 let dal mir, da sem se spet zbral za vtise. In pa je še nočitveno kar. Ali hočem nekaj reči. Štukature so za moje pojme vrhunska slovenska sonetistika. Je zbirka enih modernih sonetov, ki jih pred mano ni bilo. Tista, kar me mogoče muči, tudi zdaj, da so premali povedne v tem, da so preveč ornamentalne, težko je reči. Takrat sem jih na ta način bruhnul, niti ne bruhnul kje. To, kar me zanima, je bilo pa v resnici jezik. Jezik in jaz, na kakšen način lahko artikulira samega sebe v taki formi, kot je sonet. Teh sonetov je tam okoli 30, to ni mala reč. In večkrat, se sem že tudi pisal svojim nekaj o tem, ker sem se tudi ukvarjal kot komparativist na študiju, na komparativistiki literarne teorije. Kaj je zdaj to? Kaj je zdaj to, da me so neko prevzel? In kaj lahko rečem? Hej, večkrat sem si odgovoril, me je prišel na isti odgovor. Zato, ker vse tako razpluzdeno, znotraj vsega duhovnega dogajanja, hoče mi tu strogo pojmo. Da se poezije, tudi v poeziji je bilo vse rašlo pa. Kaj je šele danes? Ali hočem nekaj reči. S tem sem hotel samega sebe, tako rekoč izzeti iz splošega stradja. Misliš? In narediti eno, tako reče, pesniško zgodbo, ki je drugačna, ki je taka, kot recimo meni pripada. Zdaj sem malo pretiral samoljubno, ali brez samoljubja v poeziji ne gre. To vejo vse moje dečve, ki so me kdajkoli srečali, ki sem jih kdaj tudi v pesmi vključil. V sebi je raje šmele, kot posvetilne pesme.
jaz jo pa zajavem v kontekst ene pesmi. In sicer tako, da se jo čuti, ne pa da posebej in jo izpostavim. Nadalje, štukature zame so bile zagotovo en tak vrhunc. Ne vem, kaj to danes pomeni. Ali zame je bilo. Poj 10 let sem dal bir in sem se ukvarjal bolj s kritiko in publicistiko. Pa tudi preveril sem. Mislim, da po štukaturah. Ej, Jazbeca Vrhunskega, Rilkeja, njegove zapiske iz Baltijeve zapiske. To je bilo vse na roke, ne tako krdos. Vse lepo na roke, da se čuti, kaj in kako je to besedilo v meni. Zapiski Marteja Lavica Briga. Ne vem, če kdo to bral. To so njegove skušnje iz Pariza. Bog, to je 50-krat, vse kar je. Ali bi čisto čaro. No in, ej, poj sem se pa spet začel. Vmes sem tudi prebajal Helderlina, tega nemškega, velikega pesnika. Pa tudi, gospoda Beda, pa še kaj. Ali hočem nekaj povedati. Tudi prevodi te ustanavlja. Zmeraj. To ni zgolj nekaj, ti vzameš, pa preveriš, pa greš dalje. Jaz sem vse prevode delal iz lastne afinitete. Noben ni bil naročen od založnika. In se je zaključal. Ja. Ta ne. Se še drugi deli. Zdaj, tako je, jaz sem to posebno vprašanje naslovil postsekularnost, ne vem, če so dobro zakaj, ne. Ampak ogromno gre za tole, ne, zato, ne, da ne vem to košaro s tem pojmom. Kot sem prej omenil, je Tine Hribar nekoč napisal. A ja, na to pa še nisem. A, glede subjekta. Promoviram. Ej, to sem pozabil. Hribar ima skozi težave s subjektom. To je subjekt po Hegelu. In kaj se dogaja? Že pri Ničeju se ta subjekt na en način razkrije. Pri Ingarju, Husserlu še prej in tako naprej, je že težava s tem husserjanskim subjektom. In o teh Hribar govori. In, ej, subjekt. Jaz moram reči, kakorkoli filozofsko gledam, je nerazgradljiv drugače. Lahko ga razkrajamo in se zimamo. Aj, subjekt je še vedno subjekt. Ni objekt. In tu smo vsi. Kaj in kako v poeziji je pa seveda imel prav, da nisem prvoosebni govorc v pesmi. S tem je najbolj šli na subjekt. Čas, ne, v starih časih so pesniki v prvi osebi govorili o svojih življenjskih skušnjah, ali pa tudi ne v tretji in tako, ali zmeraj bil subjekt ta. Ko pa danes, pred nedavnim, mi je Andrej Medved poslal 3 zbirke svojih pesmi. Istočasno jih je dal. Ne vem, kje je tam kakšen subjekt, ali vse se mi zdi tako zmedeno. Brez te subjektivne, da to rečem, volje in videnja, se ti svet razpusti. Preseže.
Še hujš bo, ko bojo kibernetski civilizaciji, ki se nam obeta, začel stroji nadovešati. Najbolj kolektivno pamet. Veste že, pa nič ne propagira. Zopet, a je to usoda naše civilizacije. Kot vemo, so šle marstere civilizacije. Cugrunt. Aj so barbari pridari. Ale, vse svojte. Zdaj si jo pa sami vibiramo. Ali ne gre drugače. Kompjuterska civilizacija, kibernetska je zame, huda groža. Prisvežemo. Ki bo človeka izločila. Recimo, boste se vozili z avtom, ki vozi sam. Pa tako se jaz bi rad videl, da me na avto privarno. Aj, zgubila se človeka. Držati znotraj vsega tega, to me zelo skrbi. Pa ne sem tudi v tem oziru. Je pa proces. Ne zadržim. Včas si rečem, hvala Bogu, da me takrat več navodim. To ni noben izgovor za manj. Dan se moram sprašati o tem, kaj bo. Takrat. Sem končal. Ja, mi ste tudi uvedali naslednje, ne? Ko se omenjate našo civilizacijo, me zanima tudi malo. Torej, vaša prognoza, sodba, ne, najprej sodba, prognoza, ravno, če že omenjate medveda in tako dalje, ne, o vlogi in o položaju poezije pač v tej naši civilizaciji. Zdaj, če je ustvarjanje, kot sva rekel na začetku, ne več žarčenje identičnosti, pač ustvarjanje same sebe, svojega pretemelja jezika in tako naprej, ne, je ta položaj sveda ni vzdržen v nedogled in, kako smo omenili, ne, sem omenila prej, jasno tole, vodi v lahko razpad ali sveta ali pa poezije, potem tudi tega sveta, ki se ravno kar se ravno kar rekli. No zadnjič, ko smo mi tukaj nečka komeli, ja, sem mu zastavil vprašanje, potem smo poskušali vsi odgovoriti na to vprašanje, da to, kar se najbolj pozna, po mojem, in kar je po nekem pogledu zaskrbujoče, glede sodobne umetnosti, ne samo poezije, je, da naša civilizacija uvaja eno posebno razumevanje časa, ne? In ki je v bistvu, nekako ga lahko razumemo, kot čas njene produktivnosti oziroma produkcije, ampak je hkrati imam vtis postal tudi čas same poezije kot take in njenih oblikovalnih postopkov. Ne, ste zdaj gre za ta linearno-teleološke razumevanje časa. Ne? Zdaj imam vtis, da kakor da bi hotla umetnost, ne, z svojo produktivno učinkovitostjo nekako prehiteti sam čas. Ne? In tele gre v bistvu po mojem za neke vrste autizem, ne? Ker na ta način izključujemo, to se vidite recimo v slikarstvu, ne, zelo jasno, izključuje iz umetnosti vse druge čase in jo skrči na eno tako instant uporabo. Ne? In zdaj, to pa v veliki večini, skoraj v vseh primerih, ne, je seveda prikazano kot potreba po inovativnosti, revolucionarnosti, potem, da je treba nenehno šokirati, da je treba nenehno biti novator, nenehno narediti nekaj novega in tako naprej. Skratka, me zanima vaša sodba o tem in tudi, nakoliko, če si lahko drznemo, ne, prognoza o tem, kam to pelje. Da ti odgovorim nekaj stran. Poglej, ko gledam nas Evropa, tako porazno stanje duha, v celi Evropi, ne znam prebati. Poraja seveda tudi svoje reakcije. In te bojo ne nehalo. Hudo je, če se to dogaja zgolj na ravni, recimo enih tovršnih malih provokacij v kozarcu vode. Hujše je, da je tega premalo. Da se vsi utapljamo, gledajmo televizijo. Se ni razlike med našo. Pa je evropsko kjerako, skoraj da.
In kaj se nam dogaja? Globalizacija v glavah. Nekaj, kar nas ne nekaj spravlja na nižjo duhovno ravno, kot jo individualno moramo gojiti. Če odgovorim zdaj na to vprašanje, težko je reči, ker nimam odgovora. Nisem prerok, eno pa lahko rečem, kar zmeraj velja, saj tako mislim, za umetnost od starogrških, pa če hočete celo arheoloških, da je biš dalje, vidimo, da človek živi v skladu, da je na strani z okoljem, predvsem pa, da ga žene nekaj, da se posebej izraža. In zmeri se jo taki, najdeva, ki bojo, ki ste prej omenil, prikaza. To je edinstveno, kar je on zmogl. Takrat je bilo to katastrofa za cel evropski svet, ampak isti hip. So zaznali to pravi, da je to to. Če reče še za kakšnega drugega, ali Giacometti, ali pa še kom, ali hočem nekaj povedati. To je bilo eno obdobje, tamle, prvi polovici 20. stoletja, ki je bilo zelo dovzetno za te zadeve. Danes je vse skomercializirano, je tudi šablonizirano. In kdo se z individualno držal, prebije skozi, je genij. Težko reči. Ki je na svojo zgodnjiden taki v umetnosti kakšnega taga, mladega. Zelo me skrbi. Dušimo se. Jaz sebe torej. Zato sem se iz Ljubljane preselil na Jošta. Ne bi prikradil, da sem malo višji gor, da lažje diham. To je malo hecno, kako je rečeno, ampak prisežem. Šolstvo danes. Zdaj spet je reforma bila. Najem tamto. Kar naprej bi nekaj reformiral, da če pa ustanovil tako, da bi držal. Ko je Marija Terezija dala, enka, predavljiv, 200 skoraj, šolstvo, v domačem jeziku, da. S posebnimi pravili, ki sem jih je določilo, njeno vladarstvo. Ves čas, še do danes, je to šolstvo delo. Zdaj pa reformira, če to. Maj pretiravam, no, ali šolstvo je, pomarite Terezije delali do konca druge svetovne vojne. Pa pa socialistično šolstvo nastopilo, ki deluje še kar naprej, ako pojma divan, ki se ne ukvarjam to s tem. Ali se ljutam, da je problem nekje tudi tle. Da je premaj inovativnosti v nas in spodbud tudi. Družba bi morala skupirati to. Ko pa vidimo, da ne zmoremo nobenega, tudi Evropa ne, enega državnika, ki bi kaj povedal. Zadnja je, bi bi povedila, je bila Angela Merkel, pa še ta vočila. Enega državnika tega vrata, kot so bili svoj čas Adena, Čeči, Degor, ga ni.
pri nas pa je tak noben, kada najde, kada pa jih išče. Celo ministra za kulturo najde v Delovskom domu. Gospod absurd. Celo pojdu do tega. A ja, mava še končala. Ne, kaj jaz mislim, da ste že siti tega. No pa ne. Eno da je bila, pa bom skušal biti pa še bolj zabavno. Ok. Zdaj še mislim. Zdaj ta sklop, poetični sklop zaključila, zdaj imam zastavljeno vprašanje o filozofiji. Zdaj, če človek bere vaše knjige, sejo, ne, takoj gotovi, da ste bili precej v skladu in pod vplivom Heideggerove filozofije, oziroma ste bili... In ga, na tako, vse je pa kaj je. Zdaj, sam seveda, Heideggerova filozofija je postila večji pečat kot Husserlova, ne, v naši, kot v naši kulturi. Ne. In zdaj, gre za to, ne, Heideggerova filozofija je zelo pomembna, ne, zaradi ponovno uvedbo antologije, zaradi navezave zahodne filozofije na njene izvore, tudi zaradi znotraj filozofskega poskusa, da bi presegla, ne, kartezijanski racionalizem, ne. Pri nas, ne, to je prvo, ne, se je po mojem in Dušanom Pirjecem, in tudi s tem to gledal, do zgodbenemo že četrtec, pa ga bomo še pa še enkrat, Hitrita Hribarja. In tudi ostalimi Heideggerovci, to smo pač popravili, da pravilno oblika Heideggerovci. Name je imel največji vpliv Dušan Pirjec. Ja, ja, no, vsega menja. Ne, jaz sem bravo, ja, to je. In zdaj je, imamo tist, da se je pokazala kot filozofija oziroma ta oblika Heideggerovstva pred nas za nekoliko togo in dogmatično. Ne? Predvsem pa je to ena taka filozofija v bistvu totalnega obupa. Ne? Ker če zanika, ne, kot metafizičen, pravi Heidegger, ne, in nihilističen celo, ne, niče je dionizični opoj, ne, v bistvu nam ostane same tak relikte nemračne vdanosti v absurdnost in brezizhodnost. Zdaj, biti za smrt, ne, sploh ni v skladu z, po mojem, saj to je moj osebno mnenje, ne, s konstitutivnimi elementi človekove narave. Ne. V bistvu je to skoraj tako izdoživljeno akterno za frekancijo strani narave, ker potem takem je tako, bi bilo videti, kaj da bi narava vsajala od človeka, neke take prvine, ne, ki nekno govori o transcendenciji in ki so, po mojem mnenju, človeku prirojene, tako recimo upanje. Ne. Zdaj, vprašanje se je naslovljeno tudi na pesnika, ne, pravzaprav. Če je filozofija, edina naša filozofija biti za smrt, ker je niti dionizičnega upoja, ne, zakaj ne bi človek sploh pesni upoj? Ne? Zdaj, vi imate ta esej o Prešernovem, o nemškem Prešernu, ne, v katerem odgovarjate, če sem ga prav razumel, da zaradi bolečine. Ne? Sam tu potem tako, da je kaj je svet? Samo lajšanje bolečine? Zdaj, to sprašujem vas, ne? Prešeren ni jo samo bolečina. Ne, v tem, v tem. Je tudi zdravljica napisal, ki imaš dan za himno. Ali je bila zdravljica v gostiliške, bi ja v okolju spočetal. Hočem nekaj povedati. Kje ste to najdu pri men, da imam sam to? Ne, ne, sam biti to. Biti na smrt. Ne, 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 sam to. Tako, mislim, je zveri govorim o tem, da je človek, v življenju je rojen za življenje in za smrt. Da je to neločljiv del, smrt je tudi neločljiv del življenja. Počalni se njem naslov tog nam navašal, ne razumijem, ampak na Heideggerjanstvo kot tako, ne? Kolikrat se pojavlja na Sloveniji. Zdaj vam pa da moram v Heideggeru kaj več povedati, kot tako, kot jaz sebe. Preko njega sem označil. In to je to, kar sem zdaj rekel. Še več, Heidegger mi je le dal deki, še bolj pa Ingarda, v svojih interpretacijah pesništva, mi je dal eno spodbudo v tem, da sem videl ne sam pesništvo, pesništvo delo, kot nekaj, kaj je delo gleda, da to ni predmet, da to je živ organizem, in da je komunikacija, pravska, je sodelovanje s to umetnino in ga oba kreira ta endruska. Kje sem pa tle, kar nekako postal na smrti, pa ste mi vi
Ne, ne, Andrej, potika vam, vam pokaj degarijanski na sploh, kakšno se pojavilo, kakšno se je izoblikovalo v Sloveniji, se mi zdi, da gremo pa sve na danes. Tiska ga je še, koliko je ga je še sploh ostane. Ja, še največ v spolnikih riba. Se mi zdi. A, ne znači kode. O, ne, ne vičarke. Še vedno. Zdi se mi tako ena taka, da danes imamo tako obliko ne filozofije brez izhodnosti. Dobro, samo pridemo na naslednje vprašanje, zdaj za malo bil kakaj družbeni vprašanje, namreč... Ne, pri nas, na tistem času, mora reči, da bi šlo samo za kaj igra, šlo je tudi za car, pri meni tudi za Camus. In tako naprej, vse to se nekako nalagalo in sem jaz konotiral to, tako kot sem malo prej povedal. Je pa to bilo nujno, da sem sploh začel te razmišljati. Zdaj, vi, zasedno vprašanje se seveda nanaša na seveda novo revijo, ki ne moramo zamočati, ne, tukaj. Namreč vi ste bili agens nove revije, zdaj nova revija postavila temelje za drugačno slovenstvo, imela tudi en tak protopolitični naboj, iz katerega je potem prišlo do slovenske osamosvojitve in tako naprej. Vendar vtis, ne, ki ga vsaj imam jaz, ne, je, da tisti preobrat, ki je bil potencijalno prisoten v novi reviji, potem tisti, ki so to pač probili, da so to izpeljali, ni bil povsem izpeljan. Ne. Zdaj me zanima, vaše mnenje o tem gibanju okolju nove revije, ste prej omenili, če prekajala sem klub nove revije in tako naprej. In drugo vprašanje, ki se nanaša na to, ne, da kaj je pravzaprav si želela nova revija, ta skupina ljudi, ki se zbrala okrog nove revije, kakšno Slovenijo, kakšno Evropo, kakšen svet, ne, ker jaz sem tudi vtis, da se je predvsem je v tem podarjeno to, kar si ne želi, ne, skratka taka oblika Jugoslavije, kakšno so Slovenci takrat želeli. Ne. Jaz imam vtis, da če prešaljamo iz nove revije, presedljamo potem na samo slovensko demokratizacijo, potem bo prišla na naslednje vprašanje, ne, da je bila slovenska demokratizacija izpeljana popolnoma v redu, ne, na strankarsko-parlamentarni ravni, da pa seveda ne moramo trditi istega za družbeno raven, ker parlamentarna predstavniška demokracija omogoča, ne, znotraj samega demokratičnega okvira, in to se to ugotavljamo pravzaprav šele zdaj, ne, preživetje in nemoteno delovanje nekakšnih interesnih enklav, ki so izrazito avtokratske in ki, po mojem mnenju, vsaj glede na ta potencijal... Ne, ne, še zdaj, peva najprej na ja, to. Ja. V čem je bila, recimo, v čem je bil pomen 57. številke, ja, ki sem jo jaz pripravil, ki je tudi potem vzdigel na takvih ali po celi Jugoslaviji, še posebej v partiji. Po meni, to je bilo 87. leta, maj, tako rekoč, 3 leta pred razpadom Jugoslavije, oziroma Jugoslavske armade, je bil pomen te številke, je bil zame edinstven. Cela Jugoslavija je razpravljala o tem, vsi so nas označevali za separatiste, že na osnovi tega, zakaj, 57. je imela v podnaslovu prispevki za slovenski nacionalni program. Sem sam poiskal ta naslov, da ja ne bi bil preveč izdivan. Vihar je bil pa zaradi tega, ker so vsi partijci začutili, da je to pa res brca v jajca tej partiji in tudi v Slavi s tem prestežem. In kaj se je zgodilo? Jaz sem hodil, poj gledat, da bo tako je, da je imel Marica prišla pobrat. Ena pa res, da je ta številka bistveno pripomogla Kučanu, da je prevzel partijo. Zdaj stare komuniste, staliniste, pospravil Popita, Polič se je zaganjal, pa vse te in sam, kot evrokomunist, prevzel partijo. Zato me tudi niso takrat zaprli.
nadaljuje. To je bil komaj začetek. Vem, da so številko skrivaj po knjigarnah ženske dajale svojim zaupnim strankam, ker je bilo vzdušje bilo pa res hudo. In ne morete si predstavljati, kako je to bilo. In potem, jaz sem tudi mislil, da je od nove revijo kina. Vse skupaj je zaustavil po moje kuče. Mlado komunisti, se pravi evrokomunisti, jaz sem o tem že pisal, so se vzpostavili na osnovi tega in poslali popite, poliče in podobne v staro šaro. To ni bila velika pridobitev za nas, za Slovence. Kučane še nazadne, govoril, da odcepitev oziroma osamosvojitev, ni njegova intimna opcija. Ne. Ali dogajanje ga je prisililo v to, da se je to zgodil. Tisto, kar bi pa rad povedal, če ne bilo 57. številke, in boljše jebate za en, tako naprej, bi stvari mogoče potekale dost bolj krvavo, kot so. Ko se je vojna začela, no? In ej. To je zmeraj težko bakvadno presvojati. Predpriča se, da je bila slovenščina garantirana za osamosvojitev, kar je pokazal plebiscit. Jaz sem debelo gledal. Pa je 98% za osamosvojeno Slovenijo. In to je bilo pravo, kar smo naredili. To pa tudi pred mednarodno vsakršno javnostjo, vsakršno pravo, vse je to povedal. Prvo dejanje plebiscit. Kdo ga je zahteval? Moj prijatelj pokojni, ki sem ga imel v redakciji Nove revije, takoj, ki je prišel iz Nemčije, Jože Pučnik. Pa je bil tudi delo se stoloval na redakciji Nove revije, ene tri mesece, dokler niso dovolili enih prstov. Pučnik je opozicijo povedal v Demosu. In tam so me stalno, zato sem tudi vse poznal, se stanja. Še nekaj. V tem je bil pomen nove revije, še posebej, pa še nekaj. Med vojno sem jaz bil grede ustanovil štab, kjer smo bili Jančar, jaz, Jaroslav Skrušni, Boris Sadovak, pa še mogoče to. Pošta za Laznik. Pošta nam je takoj napeljala 5 linij in smo edini obveščalci v svet o tem, kaj se dogaja. Edini. Hec. Pa to ni še zavedno. Ali tudi poj so pogajali k nam, novinari. Takrat je bil ravno svetovni slovenski kongres in je prišel izseljenc slovenski, karavanja. Takoj sem ga posadil, pa je govoril naokolj, po svetu. Pa še ene trije, takoj sem jih kručil, pa s každim veseljem. Tek so se udelili svetovnega slovenskega kongresa. In še nekaj. Zaupanje je bilo velikansko. Kad mislim, da plebiscit govori vse. In poj, ko so nas napadli, da so vladi, so že, to pa vem, Mikrkovič pripravljal general slovenske vojske, moj prijatelj. Še za Botra, sem šel njegovom usidu, ej, so
videti teritorijalno obrambo, ki jo zdaj hoče za zavetek Sovjetske vojske, narediti ankor, ni bila to Slovenska vojska. Teritorijalna obramba je bila za partijo ustanovljena. Šele Krkovič pa te so iz tega izdelali Sovjetsko vojsko. In so poj tudi za magazine in take, ki je vojska hotla, takrat je bila Jugoslovanska armada, tle pri nas, jih je hotla odpela, so zasegli. Na vrhu, ki recimo je znam primer, pa še kje. Da so se oborožili. In tle pa že armada tudi videla, ko je Ančič, to je bil general v generalštabu, zahteval, da zbombardirajo Slovenijo. So sicer poskusili tam v Mariborskem koncu helice, ki so tudi kot mir, pa še nekaj tega sta ne bilo. Hužka pa ne, lahko bilo pa zelo hudo. Hočem reči, da je že 57. številka nekak bila v tem smislu nagovor ljudi Slovencev, da se pripravijo na to. Če smo zdaj zadovoljni ali ne, s tem včeraj smo, je pa naša stvar. Ali takrat v Jugoslaviji, hvala Bogu, da smo se tako odcepili v Zajorčki. Poglejte, kaj se je na Hrvaškem dogaja. Poglejte, ne, hvala si jo, pa tako je hudo. Srebrenica v Bosni. Mi smo se temu izognili. Ej, ok, zdaj sem končal, jaz ten del. Se vše govoril, ampak li da imam dolgo časa. Se razdi, no. Dobro, pa... Doktor Žek že ve. Ja, ne, pa dva že. Preidimo na zadnje vprašanje, no, ki je tudi povezano s tem, namreč na vprašanje slovenstva. No. Zdaj je tako, no, jaz po tem 30-letnem dogajanju ne, lahko po mojem si drznemo tvegati eno tako novo oceno slovenskega narodnega značaja, nacionalnega značaja in ga lahko malo tudi na slovenstvo gledamo drugačne luči. Zdaj, ko rezdemo spet na redu Tineta Hribarja, ne, je bil nekakšen filozof slovenske osamosvojitve in je v bistvu on napisal to krilatico, ne, da Slovenci z naroda mora postati nacija. Ne. Zdaj me zanima, če je po vašem mnenju se je to zgodilo, ne, to je prvo vprašanje, ja. Ker občutki moje vsaj niso najboljši. Ne. Zdaj, občutek imam jaz, da nikoli niso bili Slovenci tako ne samo zavestni, kot so zdaj. Ene izdelane, sklenjene predstave o sebi nimamo, si ne predstavljamo, kakšna naj bi bila naša vloga v svetu, si ne predstavljamo, kakšna naj bi bil svet, v katerem si želimo živeti in živimo na kakšnem stanju, vsaj po mojem mnenju, kolektivna depresija trenutno. Ne? Prej so omenila slovensko kulturo, kar smo, gledaj se vsaj imamo za kulturnike, no? Dajmo se držati ne, na močju kulture. Kultura, slovenska kultura, tisti, ki ga mislim, je totalno zablokirana, najinteresne skupine, ki izhajajo iz enega takega... Ne mi toliko vsega nameta. Ja, dobro, pa pa... No, pa pa... Ne predeva na prvi del. Ja. To. Prvi del je bilo kože. Ja, v slovenskem nacionalnem značaju, da če smo postali iz naroda nacija, to je prvo vprašanje, ne? Iz nacije smo, iz naroda smo kot nacija postali vlastno državo. Bistveno. Drugo, kaj smo kot nacija, ne vem, kot svet, je pa že hujše vprašanje. Naša težava je, za moje pojme, v tem, da nikdar nismo imeli elite, ne politične, ne gospodarske, razen partija. Ali ne elite v tem državotvornem pomenu. Ko se je
pred drugo svetovno vojno. To začel nekako vzpostavljati. Ček, so jih vse povezali. Potem pa sam še partijska elita ostala, proletarska, to ni nač. To se dobro poj načelo slovenskega sveta. Krmelja, Kidriča, Miha Marinko, Leskoška, pa tak. Ni nač, nič ni bilo. In zdaj, ko se pobiramo iz tega povojnega obdobja partijskega, tudi ni nam nič. My God, jaz smo. Se vse vzhodne države so v tem. Preseže, vse so velike. Aj, upam, da se bo počas kaj ustanovil. Zdaj so otvrte meje, nekoljo zračno delo. Ni pa, še vedno govorim, nobene stranke, ki bi je zaupal. Vse te stranke so na buh. Ali pa so odnozno jutri. To je pa naša komedija. Nač ni. Pred vojno so bili recimo Krekovci, pa Žerja, pa Šukle, pa vse to je nekaj pomeni. To je eden od teh veljakov stranka, ne pomeni tak. Iz vseh se norca delajo, vsi povedali. Medij. Hec. Dač mi ta pravga. Težko reči. Tudi v nekaj tega laboja, ne. Lagodno živimo in to nemamo včeraj. To je prvo, kar sem odgovoril. Ni elite ni. Ne duhovne, ne gospodarske. Politično razpravljati. Drugo je pa slovenska kultura, ne, ker ne moramo predpomimo nje. Kaj v slovenski kulturi imamo tis, da je slika zelo podobna. Ne. Kaj obstajajo tako interesne skupine, ki so seveda spoji po eni strani teh prekrinkanih bivših garniturnih struktur, novih slojev tega denacionaliziranega kapitalizma. In vse to, po mojem mnenju, zelo pravni izraz, ki je mogoče malo tako premočan, tvorijo tako demonično osnovo, ne? Katerem vlada nomenklaturniški pragmatizem in tudi kapitalistična brezbrižnost. Ne? Yeah. Zdaj, in seveda, kaj se množijo pojavi, kakor je seveda sistemska negativna selekcija, manipulirane kulture v medijske namene, razkrajanje, razkroj, razdejanje pravzaprav vseh družbenih vezi in družbenega aktiva, brezperspektivnost, obup in seveda cinizem, sarkazem, surovo koristoljubje in tako naprej. Zdaj, tudi le mogoče, zdaj to smo testirali, zdaj imamo ti za slovenski človek, ne, mogoče je bil samo v tik po drugi svetovni vojni ali pa ne vem, v tistih sinčenih 70-ih letih, ne, se je pokazal tako neprekupni luči, kako se zdaj, tako da meni se zdi situacija zelo skrbljujoča. No. Tu zdaj, kad delujem v kulturi, vidim, da je vse zablokirano poti, skozi ti mečejo polena pod noge. Zelo težko reče, kaj spodbudila, tudi samo gotovo, točno. In na vem, kdaj se ima skupali iz tega. Kaj ti? Spet sem govoril o šoljah. Se ne vejo teraz, kdaj smo se osamosvojili. In tega, da jih ne učijo. Dokaj damo teh premikov. Ključno je pa to, da stranke se nimajo nobenih, da tako rečem, idejnih zasnov. Za eno, ne vem, da bi se označila za kaj, bi rekel, da je vojna povedal, glede na stare stvari. Upam, da z mladino se vladi. Z vami, dama moja, ki tam nejo videl, pa smo dobri vidja. To je res, z mano si ne morate več nič pomagati. Svoje sem naredil v svojem obdobju, pa mislim, da nisem tako malo.
Zato vam bom pa zdaj za zaključek povedal še eno. Do viselca. Dve. Nič je vsega najbolj odličen, ker ga sploh ni, če ni po nas urezličen. To je to. Torej, mi so zaključila, sva zaključila zdaj in bolj manj so zaključila, zdaj pač predavam besedo publiki, če imate kakšno vprašanje. Doste zdržal, pa še tako se gre. Ja, vsega tega, kar je v nas od ogra, ki bomo premaknili slovenično, tudi hočem še nekaj reči, tudi Evropa ni. Danes je tako privlačila, kot je bila. Eno pa lahko rečem, pak, hvala Bogu, da smo v Evropski uniji. Pa smo lahko še tako krivični do nje. Samo, da smo tam. To se je že ene parkrat pokazali, ker nam je tudi pomagala Nesan s tem, da nam je zdaj končilo. Banka spulila iz rok teh banksterjev, ki so vsak kradli, mi pa dokapitalizirali z milijardami, to so kradli. To je bila samo postrežna. Zdaj, ko je šla banke v tuje roke, upam, da bo boljš. Čeprav tudi ne je kakšnega posebnega doprinosa za našo državo, ki jo moramo svojo državo, tvorimo zavese in državo. Vsi po vrst ustanava. Jaz gledam občine. Bog so dobri, ene. Znajo tudi evropska sredstva. Pa ustanavljajo šole nove. Cela hliča se gleda. In to mi daje upanje, da smo še toliko vitalni, da se bomo spostavili. Kot nacija, kot subjekt, zdaj smo pa pri subjektu. Znotraj evropskega sveta. To je to. In še za eno se vam zelo lepo zahvalim, da ste me tako zmerno poslušali. Če me hoče še kdo kaj ozmerjati, tukaj sem.